Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, Robert Golob še vedno ni odstopil, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. S Tino Gaber imava drugačen dogovor. Tako pravi direktor podjetja Lemonik, ki za Gaber snema podcaste in ki je za spletni portal Info360 sicer povedal, da en podcast pri njih stane 1200 evrov. Ker posnamejo 2 na mesec, bi Gabrovo to sicer stalo 2400 evrov mesečno. Kako drugače prva konkubina v državi plačuje za te storitve, ne vemo. Vprašanje pa je, če to ve ubogi Robert, glede na to, da do pred kratkim ni vedel niti za nov obračun omrežnine. Sedaj pa se lotimo 59. oddaje okrogle 8. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali ukradeni otroci, zakaj država krade otroke in komu jih daje. Evropsko sodišče za človekove pravice je nesrečni materi 3 pred 4 leti nasilno odvzetih otrok prisodilo odškodnino in jim vsaj začasno otroke vrnilo. Zakaj država otroke krade in komu jih daje, nam bosta pomagala razvozlati naša stalna komentatorja, Lucija Šikovec-Ušaj in Janez Zupan. Lucija, Janez, toplo pozdravljena v Faktorju. Pozdravljeni. Dobar večer. Lucija, zate vem, da podrobno spremljaš to zgodbo že, ali pa bolje rečeno kalvarijo, že vsaj 4 leta oziroma že dlje časa. A si ti, čeprav si dolgoletna odvetnica in nedvomno poznaš kupico takih primerov, mogoče si pri katerih bila tudi profesionalno udeležena, si tudi mama in tako naprej, da ne bom zdaj vsega tega posebej razlagal. Si mogoče vseeno občutila kako posebno zadovoljstvo, ko si videla to novico? Pravzaprav nikoli nisi zadovoljen, ko javno neko Evropsko sodišče svojo državo kaznuje, ker je kršilo človekove pravice. Nisi zadovoljen, ampak imaš pa tisto občutek bolj profesionalnega zadovoljstva, da je vsaj enemu kolegu uspelo. Iskreno čestitam, ker tudi Evropsko sodišče za človekove pravice, da si ne bi delali nekih utvar, je približno ista zgodba, kot je naše nacionalno sodišče. Je tudi sodišče, ne? V dobrem in v slabem. Ja, točno tako. No, tako da resnično iskreno čestitam torej in materi, da je zdržala, in kolegu, mislim, da je bil odvetnik Golob, če se ne motim. Žibret. Ja, aha, no, Žibret, ja. Pa se pa motim. Evo. No, in da skratka iskreno čestitam. Mi je razveselilo dan, no, polepšalo. Zdaj, Janez, pri tej zgodbi bode veliko stvari v oči, ne? Zdaj, za najdva, ki sva pravna laika, mogoče to, na kak način so pač bili ti otroci odvzeti, vemo, takrat je 4 ure trajal ta odvzem, ne? Res je izgledal grdo, čeprav ni bilo nobenih znakov, ali pa saj mi nismo zvedeli, da bi bili otroci pri materi na kak način ogroženi, da bi jih bilo treba na tak način odvzeti materi in dati očetu, potem so bili pač dolgo časa pri očetu, bežali od tja k materi. Ves ta čas je Center za socialno delo opozarjal sodišče, da to ni ta prava odločitev, sodišče je bilo gluho na to. Zdaj pa ti, kot pač en navaden občan, da tako rečemo na rekovajih, tudi kot oče, kako gledaš na te stvari? Ja, mislim, to je ena tragična zgodba in seveda človek si ne želi, da bi kdaj bil v kakršnikoli podobni situaciji, kot je ta. In v zvezi s sodišči seveda pa treba priznati, da tudi centri za socialno delo so lahko po domače povedano svojega denarja vredni. Tako da v take postopke past v naši državi se mi zdi silno nehvaležno in strani staršev seveda najbolj pa strani otrok, ki potem seveda najbolj nastradajo in so potem zaradi takih spornih odločitev tudi najbolj traumatizirani. Torej, če pogledamo tudi to odločitev Evropskega sodišča za človekove pravice, tako kot je Lucija rekla, sicer smo lahko na nek način pozitivno sprejeli to novico, vendarle pa vse travme, pa vse stvari, ki so odzadaj, seveda ne bojo dobile zadoščene skozi neko tako odločitev, vsaj formalno pa recimo. Tako da, se pravim, je izredno težka, izredno traumatična izkušnja verjetno za vse, predvsem za otroke, in človek si res ne želi v kakšne take postopke biti vpleten. Je pa težko tudi komentirati, Mislim, mogoče to konkretno zadevo, o kateri vemo veliko,
malo lažje, tudi iz tega laičnega stališča, kakšne take, recimo, podobne primerke, pa težje, ne, ker so seveda to na nek način zelo subjektivne stvari. Ja, absolutno. Zdaj, Lucija, Evropsko sodišče je v svoji sodbi ugotovilo par stvari, ki so tako recimo očitne, ne? Pa če greva po vrsti. Najprej ugotovilo je, da sodnica ni bila pravilno določena, se pravi, da ni šlo za ta naključni vrstni red, ne, naravnega sodnika, kot vi temu pravite. Zdaj, kako do tega pride, da nam malo razloži, če pol zaradi tega lahko stvari tudi padajo na višjih instancah? Meni je zelo zanimivo, da so do tega podatka prišli, ker do teh podatkov, kako se spisi dodeljujejo, zelo težko prideš. Tudi kot odvetnik težko prideš, moraš imeti v bistvu neke insiderske informacije. Se pravi, ni to, da bi kar šel na internet pogledati, niti da grem jaz v pisarno in vprašam, da bi želela zvedeti, kako je prišlo do tega podatka, ne dobim. Mene je Franci Matos malo podučeval, kako, ne, ampak jaz moram priznati, da v določenih stvareh nisem najbolj vzorna učenka pri tem, kaj mimo pravil narediti, mi ne gre najboljše. No. Tako da vedno se držim, oziroma se skušam držati pravil. Tako da ta očitek je, ker sem tudi brala, da je predsednik sodišča pri tem imel prste upletene. Zanimiv mi je, ker vem, katera sodnica je sodila, šlo je za resnično dolgoletno sodnico, rečemo, da je sigurno bila preko 30 let sodnica. Kaj jo je, mislim, to je grozno, da mi se srečujemo s tem na družinskem sodišču. Ona sploh ni iz družinskega sodišča, to je že bilo sploh zanimivo, ne? Da je bil spis dodeljen njej, čeprav ne dela na družinskem oddelku oziroma ni delala. Je pa tako, da, a veš, zdaj bom jaz res posegla tako v to, česar ne veste, ker se ne srečujete. Ne? Mislim, odvetniki smo priča, da spremljamo dejansko počutje sodnikov pa izvedencev, oziroma lahko ugibamo, kaj se njim dogaja v osebnem življenju, ravno na družinskem oddelku. Tam približno veš, ali zakon razpada od sodnice, a ne, so same ženske, tako da ni problemov. Skratka, zveš, ti je jasno po sodbah in po obnašanju na obravnavah, ali ima doma probleme. Zveš, ali ima novo vezo. Čutiš po sodbi, da je naenkrat naklonjen na bolj moški strani. Potem po sodbah čutiš, ali mora biti ta nov partner, ima že kakšno breme, preživninsko obveznost do otrok iz prejšnje družine, ker so preživnine naenkrat nižje. Potem ugotoviš, če mogoče ima stike, preveč stikov. Skratka, vse to odvetniki ugibamo na podlagi spremenjenih odločb istih sodnikov. In če bi mi izhajali iz tega, seveda noben človek ni popoln, tudi moja slaba volja, nedvomno je tisti dan, recimo, lahko iz kakšnegakoli razloga vpliva na potek obravnave. Ampak včasih se mi zdi, da se prav na družinskem oddelku zberejo napačen kader. No? To, da ni moških, je samo po sebi katastrofalno. To, da so ženske, ki imajo zaradi mene, da jih tepajo. Recimo, vemo tudi, kje sodnice doma pretepajo možovi. Ne? Mislim, v tem primeru gorje moški stranki, ki pride na obravnavo. Mislim, to so te zgodbe, ki so neotipljive, ne vidiš. Ko imaš pri nekomu tukaj in tukaj zadev, seveda veš, da v drugih situacijah je drugače odločal. A ne? Tako da, kako bi se morali kadrovati, da bi dobili strokoven kader na teh najbolj občutljivih zadevah, jaz nisem pametna, nisem dovolj pametna, bi pa rekla, da je napaka ta način kadrovanja, torej po nekih, ne vem, da bi morali zbrati torej ljudi, ki imajo neke trdne zakonske zveze in neke trdna moralna načela. Da ne bi samo tako jih drvel v neko razvezo, a ne? Ampak bi vendarle mogoče sem jaz malo starokopitna, a veš, ampak v prometu, če ti nasprot pripelje tudi po tvojem pasu nekdo, a ne boš rekel, jaz imam prav, pa se boš vanga zaletel, zato ker imaš ti prav. Ampak se boš izognil temu in bosta oba preživela. In v zakonu je takih voženj v napačno smer, se jih nabere. A ne? In ljudem je treba povedati, da je treba
pač reagirati, ne glede na to, kdo ima prav, tako da ostane čim več ljudi brez posledic, brez poškodb, da niso poškodovani. In te vzgoje v to smer in teh napotil v to smer enostavno ni. Ne. Jih ne daje ne Center za socialno delo, jih ne daje ne sodišče, da ne govorimo o vrsti nekih čudnih nevladnih organizacij, ki se napajajo z velikimi denarji in izvedenci, ki te bom mogoče kasneje lahko več povedala, ki grozovite zneske potegnejo od ljudi, rezultat pa je seveda uničena družina in otroštvo. Ne. Se k temu še vrnemo. Dajva nadaljevati tu, Janez, če se strinjaš, kar si že prej načel pri uničeni družini in otroštvu. Zdaj pač mi navadni ljudje imamo neko tako romantično predstavo, a ne, se mi zdi, da če imamo prav, tako kot pravi Lucija, bomo šli na sodišče in bo sodišče pač odsodilo v našo korist, nam bo dalo to našo pravico. Ne. Zdaj potem, kar Lucija razlaga, stvari ne tečejo ravno tako. Ja, res je. Mislim, take stvari te pretresejo. Ne? In stvari, ki jih Lucija pravi, in stvari, ki jih na nek način doživljamo in prek medijev, in pa mogoče kdo tudi v svojem osebnem življenju, na kakšen način se je srečeval v sodišču in na kakšen način se je srečeval tudi konec koncev s Centrom za socialno delo in vsemi inštituti, ki ne bi varovali to, tako kot je torej Lucija rekla, to cesto, po kateri vozimo mogoče v pravo smer, pa nam nekdo pride naproti, ki vozi v napačno smer, in ti inštituti naj bi na nek način poskušali te stvari urediti in zgladiti, tako kot si rekel, ne, neka ta predstava romantična, ali kako bi temu celo rekel. Ne. Se mi pa zdi, pa mogoče bi pol v drugem delu, mogoče se bolj tudi temu posvetili, no, to, kar je Lucija govorila o vsem tem, o razpadu teh in moralnih vrednot in družinskih vrednot, ki so vendarle posledica tega, ne, ker tukaj zdaj spremljamo neke rezultate te družbe, ki drvi v napačno smer, recimo, ne, so pa stvari se začele že prej in stvari so na nek način veliko bolj tragične, kot se potem v nekih veliko bolj tragične. Seveda, posamezni primeri so zelo tragični, ampak obče, torej širše družbeno, so veliko bolj tragične in zaznamujejo družbo kot celoto. Tako da se mi zdi, da je to ena pot, smo na eni poti, ki je najverjetneje pot v neko napačno smer. Upam pa, da se čim prej torej zavemo tega in obrnemo ta trend, recimo, teh težkih situacij in teh čudnih odločitev in teh, kako bi se temu rekel, povzročiteljev travm pravzaprav, no, na mnogih nivojih. Ja, prav. Mi bomo nadaljevali po naši poti, ampak si bomo vzeli krajši premor. Tako da ne nam iti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, zakaj država krade otroke in komu jih daje. Ostanite. Ponovno pozdravljeni, z nami sta še vedno naša stalna komentatorja, Lucija Šikovec-Sušaj in Janez Zupan. Pogovarjamo pa se o tem, zakaj država krade otroke in komu jih daje. Predlagam, da si zdaj pogledamo en posnetek izpred let iz oddaje Svet na kanalu A, kjer odvetnica Nina Zidar Klemenčič komentira odvzem 3 otrok, o katerih se danes tudi pogovarjamo, ki je bil precej nasilen. Poglejmo. Odzamejo na tak način, da traja 4 ure, da otroci jokajo, vpijajo, ne grem, humani način odvzema. Ne, to nikakor ni human način. To vrsten način odvzema bi lahko bil upravičen samo s tem, da je bila na drugi strani korist otrok, se pravi zdravje, življenje otrok močno ogroženo, kar, kolikor sem razumela, v tem primeru ni bilo. In tako je postopanje sodišča, ki je odredilo to vrstno izvršbo, moramo opozoriti, da ima sodišče dolžnost, da najprej poskuša izvršiti ukrep stikov otrok preko denarne kazni.
kazni. Zakon eksplicitno določa, da je to prva pot in šele če ta ni učinkovita kot ultima ratio, zadnje sredstvo, uporabi odvzem otrok, pri čemer je potrebno skladno z Evropsko konvencijo o človekovih pravicah in konvencijo o pravicah otrok upoštevati tripartitni koncept, zlasti pri procesnih odločitvah vedno tehtati, kakšne učinke, pozitivne in negativne, bo imela posamezna odločitev na specifično situacijo otroka. Otroka izpostavljati 4-urnemu stresu, travmi, odvzemu od matere ze strani tujih oseb je absolutno nedopustno. In ne vidim razloga, kako bi sodišče lahko to odločitev in vztrajanje pri tej odločitvi, kot vidimo, kakorkoli utemeljilo. Zdaj, Lucija, to, kar smo ravno kar slišali, ne, spet za nas laike. Zdaj, ne, sej, jaz bi lahko Nino Zidar Klemenčič poslušal 3 dni, nekaj to tako lepo razloži, ampak bi si predstavljal, da tudi sodišče pozna pa čisto zakonodajo, ne, in da se ne odloča za take neke ekstremne poteze, če niso nujno potrebne. Tudi verjetno bi v javnosti še bolj završalo, če bi bile bolj pogoste. Zdaj, hvala Bogu so redke, ampak vendarle do njih prihaja. Pride. Zakaj po tvoje, recimo, da nam malo opiš, ali pa če nam lahko razložiš, kaj botruje k temu, ne? Ker jaz ne verjamem, da je pač se tam zdaj nekomu utrgal ali pa pač nekdo ne pozna prava, pa se je za to odločil. Upajva, da ne, no, ja. Ampak ti bom povedala, da dejansko so te zgodbe, ki jih mi kot odvetniki spremljamo, včasih nerazumljive, kot da grejo kot tank preko ljudi. Imela sem stranko mamo, kjer je bila ravno tako nasilno odvzet sin. 2 leti ali 3 leta ga sploh ni videla, bil je zadnji šolski dan, ko so ga prišli izvršitelji iskat v šolo in ga odpeljali. Vložili smo tožbo odškodninsko zoper izvedenke, ki sta se odločili, da 9 let, pustimo, da je bila zgodba tragična že od samega začetka, že kot nosečo mamo jo je zbrcal mož in tako naprej. Sta se odločili, da je mati neprimerna pri tem, da je imela še 2 hčeri, pač iz druge zveze. Potem smo vložili odškodninsko tožbo zoper obe izvedenki, ki jo je sodišče stalno iste izvedenke v vseh postopkih sta bili ves čas isti izvedenki, o čemer bi imela tudi veliko zapovedati, ker moje vprašanje je, zakaj nek sodnik vedno istega izvedenca postavlja, a ne? Govorimo o velikih denarjih, to, da si ne bi tle zatiskali oči. Jaz sem malo pogledala po Erarju, po 100 000 je to dodatnega denarja v povprečju za izvedenca, ki dela to kot sodni izvedenec, torej mu ni primarni poklic, ki ga opravlja. Ne? O dvoživkah govorimo, mi govorimo o dvoživkah v zdravstvu, pri psihologih in kvazi znanosti pa smo zelo tolerantni. Torej, otrok, a veš, kaj je bilo zanimivo? Ne? Moja stranka je celo morala plačati te izvedenke, ne? In potem je sodba sodišča je bila pa meni presenetljiva, da je prvič moja stranka ni v pogodbenem odnosu z izvedenkami. Ne? Čeprav jih je morala plačati, ni v pogodbenem odnosu z njimi, ker so one strokovni pomočniki sodišča, torej ne odgovarjajo za svoje delo odškodninsko. To je tako, kot da bi bila jaz postavljena po brezplačni pravni pomoči ali po uradni dolžnosti v kazenskem postopku in bi zamočila zadevo in bi rekla, ne, sej jaz sem bila strani sodišča postavljena, jaz sem neka pomoč sodišču in jaz zato res ne morem odgovarjati, da ga uničam nekomu življenje. Ne? Tako da to, kar govori Nina Klemenčič, ali je govorila, skratka, to se samo lepo sliši. V praksi vedno vemo, da delajo sodniki, ki so ljudje, oziroma sodnice, ki so ljudje, a ne, in s tem obremenjene svojim videnjem, predvsem lastnega življenja. Vsi jemljemo mero, a ne, po tem, kakšne izkušnje imamo sami. In to ni nič nenavadnega, ampak sodnik bi moral to svojo lastno izkušnjo, lastno percepcijo zakonske zveze ali pa doživljanja otrok
preseči z neko objektivnostjo. Zato bi moral biti ta poklic vendarle samo za izbrance, ne kar za vsakega, ki naredi pravno fakulteto, no, pa PDI. No. Mislim, resnično to ni poklic, ki bi bil lahek, ne, če bi ga delal z vso odgovornostjo. Ampak ga ne delajo z vso odgovornostjo in zato je lahek. Tako da bi jaz rekla, da to, kar piše, je ena zgodba, to, kar doživljamo na sodiščih, je druga zgodba. Vsekakor pa jaz po parih letih, ko sem bila odvetnica, sem rekla, jaz se nikoli ne bom razvezala. Mislim, tudi podrazno, ne. Mislim, to je nekaj tako groznega, da rajš braniš en umor, razumeš, kot sediš na družinskih zadevah in greš kot odvetnik čez njihovo kalvarijo. Jaz sem imela stranko, ker smo dokazovali, da mama ni sposobna imeti otroka, pa izvedenec seveda zatrdil, da je, in je potem oba otroka zadušila. Lej, jaz sem imela slabo vest, jaz sem se počutila grozovito slabo, da nisem naredila vsega, da nisem čist verjela, če so bili tukaj izvedenci, a ne, da so govorili, da moja stranka pretirava in tako naprej. Od takrat naprej ga ni izvedenca, ki bi bo jaz res karkoli verjela. In to mene prizadene in ne želim resnično, če bi ljudje se zavedali, da bojo o njihovem življenju, o njihovih otrokih odločali le neke sodnice, ki jih pravzaprav nič ne briga, kakšno življenje bojo imeli ti ljudje kasneje. Čisto vseeno jim je. Zaprejo spis, odkljukajo spis, noben jih ne more poklicati, niti po telefonu, niti jaz kot odvetnik ne dobim sodnika po telefonu, mene stranke lahko sred noči dobijo. A veš, njim je vseeno za te ljudi, pa za te otroke. To je moja izkušnja po 40 letih, pa vsem vseeno. Nihče jih ne vpraša čez 5 let, da ne pogledajo, kaj se je razvilo iz njihovih nelogičnosti, ki so si jih dosodile. Ne pogledajo te otroke, koliko otroke naredi samomore. To mene stranke obvestijo o tem. One tega ne vedo, koliko mater, recimo, če ti materi odvzameš otroka, veš, kakšna je posledica? Jaz si upam z gotovostjo trditi, pa nimam razen svojih izkušenj. Matere obolevajo za rakom, ki je simptomatično ženski. To je rak na dojkah, rak na jajčnikih, skratka gre za simptomatično ženski rak, ki je za moje pojme, po mojih izkušnjah, doleti polovico mojih strank tekom postopka razveze, delitve premoženja, dodelitve otrok in tako dalje. Na teh žrtvah, bomo rekli, ki so tudi odrasli, ker niso bili potrpežljivi, se pa pase dobesedno, če mi dovoliš, bom rekla, kup nevladnih organizacij, za katere nisi slišal, ki dobivajo, obstaja neka, ne vem, nevladna organizacija, obstaja nek tečaj, neverjetna leta, mislim, da je tako. To dobivajo iz Evropske unije denar. Vsi sodniki stranke napotujejo tja. Zakaj? Zakaj? Če bi stranke ubogale, bi cele popoldneve visele na raznih psiholoških svetovanjih. Otroke bi vozili vse popoldneve pedopsihiatrom, kunim psihiatrom, psihologom, socialnim pedagogom, specialnim pedagogom, socialni službi, na dom se ti narišejo center za socialno delo. Skratka, ljudje se ne zavedajo, da če se ne dogovorijo sami, odraslo, tudi če gre zveza narazen, da se dogovorijo, da o njih bodo odločali ljudje izključno zaradi denarja in njihov cilj je izključno samo ali zaslužek ali pa zadevo odkljukati. Ok, Lucija. Janez, zdaj ti si že omenil v prvem delu oddaje, da misliš, da je te problemi, to, kar nam zdaj Lucija razlaga, s čimer se soočamo v teh primerih na sodiščih, da je to del pač neke širše erozije vrednot v naši družbi. Ja, mislim, upam, da ni dejansko tako, kot Lucija pravi, da je vse en mečkam boljš, kot je povedala, torej, da ni izključno iz nekih materialnih vzgibov vse take odločitve, takšne in drugačne odločitve sprejemajo, vendarle bi mogoče še na to apeliral, ne glede na to, da je vendarle nekako statistično, da je precej velika večina, ne se mogoče tudi zaradi razlogov, o katerih govori Lucija, torej precej velika večina otroke dodeljenih mami, pa mogoče včasih tudi neupravičeno, tukaj so neki velikrat seveda ja, ampak kdaj pa tudi ne, in tukaj so neki
torej neki očetje, ki so mogoče kdaj tudi neupravičeno izvzeti iz vseh teh postopkov, mogoče jim je celo skrbništvo odvzeto oziroma delno skrbništvo ali kakorkoli. Tako da tudi to je mogoče velja poudariti tukaj. Je pa res to, kar praviš in to, kar sem že mogoče začel. Dejstvo je, da se nam dogaja ena velika kriza družine, torej velika kriza tega inštituta, ki je vendarle še vedno na nek način temelj vsake družbe. In če si prej govoril o neki predstavi, idealni predstavi tega, kako naj bi sodišče izgledalo in kako naj bi te sodišča obravnavala, je tudi tukaj, imamo še vedno ljudje v sebi neko idealno predstavo, kako naj bi družina izgledala, na kakšen način naj bi družinsko življenje pravzaprav potekalo. In to ni predstava, ki je rojena iz nekega vakuma ali pa iz nekih pravljic ali pa iz nekih Disneyjevih risank ali pa iz nekih Disneyjevih filmov pred letom 2010, ampak so to vendarle predstave, ki izhajajo iz neke globine naše duše, torej iz nekega hrepenenja po tem, da človek ustvari družino, da se torej reproducira, da se ustvari neka lepa družina v smislu tega odnosa z ženo in odnosa z svojimi otroki. In na tem področju smo kot sodobna družba, po mojem mnenju, precej zašli. Precej zašli z različnih vzrokov. Torej iz vzrokov tega, na kakšen način se definira pojem družine v zadnjem času in na kakšen način se potem do te družine tudi obnašamo. Tako kot je Lucija recimo velikokrat tudi poudarila v tem, kar je govorila, dejansko ni nekega pre-supporta tej družine. Potem, ko se stvari na tak način zapletejo, seveda pa pridejo sodišča ali pa neke mediacije ali pa ne vem kaj, tukaj je že precej pozno za to, da bi se nekdo ukvarjal s tem. Medtem, ko se v nekih teh začetnih fazah nihče ne ukvarja samo družino, samim tem dejstvom, da je vendarle tudi v družini biti na nek način neka nova forma za vsakega človeka, ki se jo mora na nek način tudi naučiti. V tem smislu je tudi to, da je katoliška cerkev na nek način izgublja svoj vpliv. Tudi v tem smislu se mi zdi kar en velik udarec za samo družbo in tudi za družino, ker vendarle je katoliški pogled na družino se mi zdi je tisti, ki ga na nek način tudi vsak idealizira. Tak ideal si na nek način predstavlja, kot je ideal katoliške družine. In hrepeni se mi zdi po njem, tako v tem smislu. In ko seveda zgublja katoliška cerkev vpliv, seveda zgublja tudi na teh področjih. Seveda je tudi katoliška cerkev naredila ogromno nekih napak v tem kontekstu, ampak neko to osnovno dejstvo oziroma neko to, kako bi se temu rekel, primarni, recimo temu nauk cerkve je vendarle usmerjen v neko lepoto družinskega življenja. In tukaj se vsi problemi začnejo in potem seveda te rane, ki pa iz tega nastajajo, ko se te stvari rušijo, ko se te stvari podirajo, potem lahko opazujemo na končni instanci, torej tako kot je ona gospa rekla, zadnja stvar, ki se potem zgodi, je to, na kakšen način se potem te družine ločujejo, na kakšen način potem te družine trpijo pravzaprav. In v tem kontekstu seveda je tudi potrebno poudariti, družina je neka celica, ki je recimo temu izredno velik odstotek tega pomena nje je namenjen varstvu otroka. In ko družina razpada, seveda najbolj trpijo otroci in najbolj njih prizadene ta ločitev. In v smislu tega nekega realnega, konkretnega dogajanja, kar smo lahko opazovali v tem primeru, ki ga danes tudi malo bolj seciramo. In pa čist na splošno v tem smislu, da otroci izgubljajo na nek način tudi svoj pogled na to, kaj naj bi lepa družina pravzaprav sploh bila. Ta nek ideal jim s tem, ko se starša ločita, seveda pade, hočeš, nočeš in potem izredno težko nazaj vzpostavljajo neke zdrave vzorce, ki bi potem njim recimo zagotavljali neko malo bolj trdno, stabilno oporo v teh življenjskih situacijah. Zdaj, Lucija, če je pomembno presojanje, ti praviš, da je, kakšne so osebne razmere sodnika oziroma sodnice, koliko je tudi pomembno na naših sodiščih, recimo, zdaj, če govorimo o tej konkretni temi, o kateri se nocoj pogovarjamo, kdo je oče oziroma kdo je mati. Je to igra kakšno vlogo ali sploh ne? Seveda igra.
Tudi ne samo to, torej jasno, imamo bolj znane očete, bolj znane matere, to nedvomno vpliva na delo sodišča, mislim, in na same sodnike, ki sodijo, tukaj si ne moramo delati, pa trditi, da so pred zakonom vsi enaki. To vemo, da ni temu tako. No, in da jaz tega neke drame ne delam. Življenje ni pravično. Pika. Ja, življenje ni potica. Ne? Ja, tako je, žalost. No. Ampak hočem reči, da je zanimivo, da res sodišča dodeljuje večinoma materam, ampak je pa zanimiva to izhodišče o teh vrednotah družine. Namreč te matere niso vse spet neidealne, da ne bomo zdaj vsi mislili, da so matere idealne. Niso. Veliko jih je tudi koleba, samo se ne more odločati. In tukaj sem jaz hotela opozoriti, da padajo v sistem, v to kolesje teh nevladnih organizacij, ki so vredne vsega obsojene in mene zelo spominja na Jehove priče. Pa bom razložila, zakaj. Ko sem zagovarjala še v Jugoslaviji Jehove priče, zaradi tega, ker niso hoteli fantje vojske služiti vojaškega roka, zaradi dogovora vesti. Ja. Tako, se moram reči, da so moji dobili pogojno, no, tako sem bila kar ponosna, ampak je bil pritisk teh Jehovih... Oprosti, medklic, Lucija, niste se branili, da so neprištevni ali kaj takega? Ne, nasprotno, jaz sem šla bolj iz stroškov, da stane vojak državo, ne, in slab vojak stane dvakrat, ne. Ne, zdaj sprašujem zaradi osebne izkušnje, ker jaz sem recimo obkrožil, da me majhen črn pes zasleduje, pa so ugotovili, da sem sposoben. Jaz bi tudi potrla, da si evo. To bo še nek počakal, boš videl. No, ampak, da povem, zakaj se zdaj dogaja? Zdaj začenjajo te ženske vleči po teh raznih društvih za nenasilno komunikacijo in tako naprej. In hodijo predstavniki društev, pazi, na obravnave kot suport materi ali pa ženi, ki ima otroke, 1, 2, 3, 4, torej to je bila sposobna sama speljati, in s tem nanjo vršijo nek pritisk. Sama mora biti, ne bi vztrajala pri tem, vendar vsi ti, ki so ji nudili odhod v varno hišo, ji organizirali kakor nek pobeg, čeprav je vsak dan šla v službo, jo v bistvu zdaj tako kakor Jehove priče, ki so sodelovali na obravnavah kot javnost, in se te fante tudi, če bi si želeli služiti vojsko, takrat so jim že ponujali delo v kuhinji in podobno, enostavno niso upali tega sprejeti. Tako tudi tokrat so te ženske žrtev demožov, da se razumemo, ampak žrtev teh nevladnikov, ki morajo upravičiti svoj obstoj, in ta obstoj upravičijo s pritiskom na ženske, ki jih morajo enostavno ubogati. In sem imela nedavno eno zadevo spolnega nasilja, kjer se ga je mati spomnila, moraš misliti, šele v razvezi, prej ni opazila, in nad otrokom, in potem se je skazala, mislim, to je taka by the book zadeva, spolno prvo je ona žrtev, potem so otroci, to jim dajo kar napotila in jih naučijo pričevanja. In to, jaz zložim ta pričevanja skupaj in so povsem identične iz različnih koncev Slovenije, ker imajo neki vzorci se ponavljajo. Tako je, torej ta pomoč teh nevladnikov, Bog bi vedel, kakšno izobrazbo imajo, je pač vodena iz istega centra. In te nevladniki dobesedno razdirajo družine v smislu tudi tega, da je družina še vedno je, čeprav so se razvezali. Družina so otroci, je oče in je mati. In tudi, če zdaj so krajevno živijo drugje, so še vedno v resnici tista osnovna družina oni. Ampak te ženske, to so ženske večinoma, te ženske dobesedno preprečujejo normalizacijo stikov, normalizacijo odnosov med partnerjema, ker s tem zgubijo na svoji pomembnosti. In da jim sodišče dovoli sodelovanje na obravnavah, je zame škandal. Sama prisotnost vzbuja pritisk na njihovo, kako bi rekla, varovanko, in tudi moški imajo kakšno društvo stržek, pa to, ki hodijo z njimi in jih lušter, Skratka, osnovno bi jaz rekla, da te starši odrastejo sami za začetek, potem bo mnogo lažji
izpolnjevati, tudi če se ne bojo imeli radi, to funkcijo staršev, ker nedvomno pa otroke večinoma do otrok čutijo vsi, a ne, ljubezen in vendarle neko skrb. Ne se ne dajo zlorabljati institucijam. To je moje resnično, Janez, ti ne veš, tukaj gre za velike denarje. Ti ne verjameš, da imam stranko, ki je 3 popoldneve mogla po nalogu sodišča preživeti pri raznih svetovalcih. Mislim, kot da nima drugega z 2 otrokoma, pa službo za delati, kot da se potem popoldne utrujena pele še na neka svetovanja. In tam se pretakajo, ali so samoplačniška ali kakorkoli veliki denarji. In na teh razvezah živi, tako kot pravijo, ne, da od raka živi več ljudi, kot umre. A ne? Na teh razvezah tudi živi več ljudi, kot se jih razvezuje. Ne? In tega bi se morali ljudje zavedati, preden svojo usodo in usodo otrok položijo v roke tem, pa ne bom niti rekla samo sodnikom, ampak tem vsem skupu, tem centrom, socialnim delavcem, nevladnikom, psihologom, psihiatrom, ne, to jaz resnično apeliram, dajte, požrite ponos, pa se pogovarjajte s partnerjem. Okay. Jana, zdaj, to, kar Lucija opisuje, se kar grozljivo sliši, ne, kot, kaj pa vem, neki stalinistični procesi, ker nisi mogel priznati, ker ti je mogla država dokazati krivdo, ne, ali pa če hočeš na drugi strani kot neko dejanje vere, auto da fe, ne, ker pač, če si dokazal pravo verno, se ti to ni glih obrestovalo v to zimskem življenju. Zdaj, kaj na to reči, vendarle živimo v 21. stoletju, 2025. leto se piše, pa take stvari poslušamo. Ja, jaz mislim, da ravno zaradi tega, ker se piše leto 2025, take stvari poslušamo. Mogoče jih 10 let ali pa 20 let nazaj še nismo, zdaj jih pa v veliko večji meri. Jaz nisem naiven, da bi mislil, da se taki inštituti ne vpletajo oziroma da nimajo nekih lastnih interesov pri teh procesih, zadevah, recimo. Je pa vendarle, se mi zdi kar precej bistveno, no, tisto, kar je Lucija tudi rekla, ne. Večina teh ljudi, ki delajo v teh nevladnih organizacijah, je relativno precej uspešno ideološko indoktriniranih v nek, bomo temu rekli, lahko bi rekli marksističen sistem torej obravnava, ne, torej feministično-marksističen, recimo, ne. In zaradi tega se sigurno dela velika škoda osebam, ki se pač obrnejo na take inštitucije, kjer dejansko lahko vemo, da ne želijo najboljšega za to družino, ki razpada, ampak želijo neke partikularne interese zasledovati, da bodo lahko potem še kakšno kljukco svojega, recimo temu, neofeminističnega manifesta pokljukali, recimo, ali pa pokljukali. Tako da tukaj seveda si ne delam utvari, nisem toliko naiven, da bi mislil, da tega ni, no. Je pa to res precej grozno, ne. Ti sicer primerjaš to s stalinizmom, pa danes to niti ni stalinizem, ne. Danes je to neka smer družbe, ki nas pelje v recimo temu vedno večje zaostrovanje. Upam, da se to že sicer spreminja, no, ampak zaenkrat kaže vedno večje zaostrovanje moški napram ženskam, nek fight v smislu tega, da te inštituti, ki so še nekaj časa nazaj veljali kot recimo sveti, v narekovajih lahko ali pa tudi ne, danes veljajo kot nekaj, kar se da brez problema zamenjati. Pa vendarle iz dneva v dan opažamo, da so določene stvari, ki se jih ne da zamenjati in ki ranijo in ki povzročajo neke posledice tako posameznikom, kot pa potem v širšem smislu tudi celotni družbi. V redu, danes nismo končali na pozitivno noto, ampak realnost je pač taka, kakršna je. Lucija Šikovec-Ušaj, Janez Zupan, najlepša hvala za vajine komentarje v naši nocojšnji vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, zakaj država krade otroke in komu jih daje. Že 1111. Faktor na TV3. Gledajte našo vdajo tudi ta konec tedna, mi pa se v živo spet vidimo v ponedeljek, ko bomo komentirali, kakšen predsednik bo Donald Trump. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.